Če smo še 14 dni nazaj stiskali pesti za naše košarkarje, se sedaj pozornost slovenske športne javnosti preusmerja k nogometni reprezentanci. Našo izbrano vrsto namreč čakata dve najpomembnejši tekmi kvalifikacij za svetovno prvenstvo, ki bo v Južni Afriki. Ob trenutnem drugem mestu v skupini in do sedaj zbranih 14 točkah se bodo 10. oktobra pomerili z vodečo Slovaško, 4 dni kasneje pa še San Marinom. Za uvod so se zbrali na Ptuju, kjer bodo ostali vse do petka, ko jih čaka pot v Bratislavo, kjer jih bo na razprodanem stadionu pričakalo 20.000 slovaških in tudi okoli 2.500 slovenskih navijačev. Torej, igralci se bodo sedaj tukaj ta teden pripravljali na Ptuju. Normalno, igralci, vodstvo, reprezentance in tudi vodstvo, nogometne zveze pričakujemo samo eno, to je zmaga. Torej, kot smo videli, vsi igralci so na zmago pripravljeni in jaz mislim, da bomo na koncu tudi uspeli. Normalno potrebujemo tudi nekaj sreče, ampak jaz pričakujem zmago. Se lahko obeta ob morebitnih poškodbah, še Novaković na primer ne bo mogel igrati kakšni novi vpoklici? Za zdaj je zdravstveno stanje takšno, da ne narekuje vpoklica novih igralcev. Je pa jasno, da je to stvar vsakega dneva posebej in vsaj za zdaj Cesar bo začel normalno z ekipo trenirati že popoldan, Novaković bo treniral z ekipo drugi del po individualnem programu, tako da v tem momentu ni potrebe za vpoklicom novih igralcev. Če greva k ekipi Slovaške, Šestak naj ne bi igral, menite, da so nekatere njihove individualne kvalitete tisto, kar vodi to reprezentanco, kar jih žene naprej, ali vseeno kolektivnost tista, ki jih je pripeljala do teh točk in tega rezultata, ki ga imajo sedaj? No, Šestak sigurno ne bo igral, zato ker je kaznovan. Manjka bo verjetno tudi Hološkov, ki je poškodovan, ampak to so njihovi problemi. Je pa jasno, njihova velika kvaliteta v teh kvalifikacijah je ravno ta izredno dobra mešanica izkušenejših igralcev in pa mladih igralcev, ki so izredno agresivni, izredno tehnično dobro podkovani. Zvezdnika so sigurno Škrtelj in pa Hamšik, z nekaj igralci, ki mogoče evropske javnosti niso toliko znani, za katere pa sem prepričan, da bodo naredili veliko kariero. Tako da res čaka nas dejansko najboljša ekipa v naši kvalifikacijski skupini, ekipa, ki vodi, sigurno vodi, in tekme med prvo in drugo uvrščeno ekipo, kjerkoli v vsakem tekmovanju so vedno nek derbi, nek dogodek, in jaz sem prepričan, da bo takšna tekma tudi v Bratislavi. Slovake smo premagali, nam njihova igra nekako ustreza ali je pač Ljudski vrt tista trdnjava? Ne, ta tekma je že eno leto nazaj, tako da jaz sem vesel, da smo takrat odigrali dobro, ampak tudi v tisti tekmi smo imeli nekaj trenutkov, ko smo tudi mi veseli, tako da ta tekma nima zdaj dobene veze za to tekmo, ki nas čaka v Bratislavi. To je tekma, ki odloča, ena tekma, ki odloča vsem. Njim je zadosti že pravzaprav točka, da odpotuje na svetovno prvenstvo, in naša računica je pač takšna, da do zadnjega bomo poskušali narediti vse, da se direktno uvrstimo na svetovno prvenstvo, drugače pač svoje priložnosti iskali skozi dodatne kvalifikacije, ampak važno je, da bomo v tej tekmi pravi, da bomo odgovorni, da bomo taktično disciplinirani, zreli in pa predvsem hrabri ter samozavestni v tekmi, ker so tudi nam na razpolago 3 točke. Na kaj se vi osredotočate kot ekipa? Na kolektiv ali na posameznike? Ja, slovaška reprezentanca je pokazala res vrhunsko formo v teh kvalifikacijah. Edino v Mariboru so ostali brez točk, tako da so vsega spoštovanja vredni, in zaradi teh stvari moramo mi tudi nameniti nekaj pozornosti njim. In mi smo skozi ta teden dobro pripravili na to tekmo, dobili od selektora določene informacije o sami Slovaški. Seveda pa na koncu moramo biti osredotočeni predvsem sami nase in pa da še nadgradimo to igro, ki smo jo pokazali proti Poljski doma, da poskušamo narediti vse, da to tekmo dobimo. Jaz verjamem, da se bomo dobro pripravili in da bomo po tekmi skupaj z celotno Slovenijo veseli uspeha.